Rehaba, 80-60 za Unijo Olimpijo proti Novomeški Krki. Za komentar tekme damo prednost Miti. Mitja, kako si ti videl? Ja, prvi bi čestitel sem soigralcem in štabu za odlično opravljeno delo. Če bi pred tekmo si predstavljal, da bi tako stvar takoj podpisal, ampak ne glede na rezultat tekma, zdaleč ni bila lahka. Pravili smo popolnoma drugo stik kot proti Sutjeski in mislim, da nas cel sezone mora krasiti tako igra kot danes. Pokazali smo eno energično košarko z močno obrambo in dobrim skokom in mislim, da nas to mora krasiti tudi cel sezone. Vprašanje za Gradca. Mitja, ti si bil na začetku prišel dan, kako bi rekel, da se idejski pokrči po šetajni skok? Ma ja, jaz sem se pač poškodoval nesrečno z eno pripravno tekmo. Spustil sem dva kola, ampak sem skoraj normalno treniral brez žoge, tako da sem imel konstantno pogonu in mislim, da nisem neki preveč zgubil, tako da mislim, da sem že kar 100%. Še kakšno vprašanje? Najpomagrešno se začetnica. Znam je še domači trener. Pazil komov. Čestitke igralcem za prikazano. Naredili so en velik posel, že v štartu tekme pokazano, kakšen je treba igrati, predvsem z obrambo, skokom in dokaj hitro igro napadu, s temi protinapadi in nekaj lahkimi koši smo prišli do tiste igre, res, ki se jo želimo. Rezultat hiter vrnil nam v prid, potem pa tekma še zdaleč ni bilo lahka za igrati, glede na rezultat, tako da še enkrat čestitke igralcem. Vemo, zavedamo se, da to ni realna slika, da je ekipa Krke dobra ekipa in da nas naslednji tekma sigurno čaka bistveno težje delo, kar so spet se ponudili te derbi in tudi od te priložnosti želim čim boljše igro na drevanju. Hvala, kakšno vprašanje? Pred Evropa je pač dobra popotnica. Vedno boljše, če zmagaš, kot še skupiš, tako da mislim, da je bila zelo važna tista tekma s Cibono v Zagrebu, da smo jo dobili, potem, ker smo že po visokem vodstvu se sami nekako postavili situacijo, da smo bili tudi zmožni tisto tekmo skupiti. Na srečo se je obrnilo vse tako, kaj se je in mislim, da je tudi ta tekma bo se pokazala tudi v prihodnje, upam, da je bila tista ključna za samo zavest, za nek zagon za naprej, da so fantje videli, da so na pravi poti, da vejo, zakaj delajo in upam, da bo šlo zdaj iz tekme tekmo sam še na gor, predvsem kar se tiče igre. Koliko je bilo za teh prvih petih krogih težko? Koliko je bilo to stresno, ta ring, NBA elite, pa se skupaj to se? Pa, niti ne, toliko, mislim, ne parjamo se s tem številom tekmem, pač mislim, da je bolj naporno za igralce. Glede na to, da praktično res ni odmora, da mora biti vse dneve v dvorani, ne samo zaradi treningov, tudi zaradi vseh sestankov, pravno na zbotnih in tako naprej. Tako da to je bila tista najbolj naporna stvar. K sreč nismo imeli nekih dolgih potovanj, tako da nam je šlo to na roko. Mene, kar se tiče trenerja, pa je najbolj motil pač to, da res nismo imeli tudi enega dneva treninga normalnega, da bi lahko popravili našo igro, ker je še ogromno napak, ogromno prostora za napredek. Se prav veselim, da bojo zdaj po dve tekme na teden samo, da bo lahko vsaj delo nekaj na treniranju. Kako postoje za ta Olimpija? Kako si? Ne moram govoriti o procentih. Delali bomo z dneva dan in upam, da bomo iz tekme v tekmo boljši. Kaj bo pa to na koncu prinesel, pa če vzelimo res tako bomo bojili. Zdaj se mogoče, da to je čisto nova ekipa, sa što? Zdaj se je. To je čisto nova ekipa, si se mogoče bal tih prvih petih tekem, ti si pošel. Kasna je ekipa na novo sestavljena, mlada? Mislim, da sem jaz bolj verjel v ekipo pa v fante, kot mogoče oni sami. Tako da nisem se niti slučajno bal, vedel sem, da so dobro trenirali. Je pa res, kako si omenil, da pač smo se sestavili tih predzdajci in da smo imeli malo časa za tiste taktične deli. V tem smislu sigurno še nismo pravi, je pa iz treninga trening, recimo dan zjutraj smo trenirali dve ure pa pol smo bili v dvorani. Je boljši in fantje se bolj spoznajo med sabo in dobro delajo in zato sem potem mislil. Hvala. Želaj, kaj bi mi
Lisiče, kazen smo na klopi pol tog časa. Sam mislim da ste bili vsi na tekmi, pa veste, zakaj sedimo. Anton, če bi po teh prvih petih krogih malo črta potegneš, v ovom delu, kako se zadovoljno? Pa z rezultatom 3-2, če bi nekdo rekel na začetku, bi verjetno rekel, da se strinjam, ampak glede na to, da bi pa lahko vseh pet tekm zmagal, pa ne morem biti zadovoljen, ne bi bil niti športno, da bi bil zadovoljen s takim rezultatom, tako da vedno je možno boljši in moramo k temu stremeti. Hvala, še kakšno vprašanje? Če ne, da bo še.